Naš tokratni župan pred mikrofonom je litijski župan gospod Franci Rokavec. Gospod Rokavec, začniva pri plazovih, pri vašem enem ključnih plazov, Velika Goba. Kako poteka sanacija tega plazu? Ja, zagotovo. Plaz Velika Goba je tisti, ki je najbolj obsežen. V tem trenutku se zaključuje izdelava projektne dokumentacije, tako da bomo mi najkasneje v začetku prihodnega meseca razpisali, se pravi, javno naročilo za izvedbo del in pričakujemo, da ga bomo čim hitreje, naš cilj je to najkasneje do konca meseca oktobra tudi sanirali, ker gre za dost obsežno zadevo in najbolj tudi urgentno zadevo med plazovi v občini Litija. Tako da ocenjujemo, da bomo še pravočasno pred zimo tudi v celoti sanirali omenjeni plaz. Je pa v tem času se zgodil še en plaz, ki pa ga je bilo sicer manjši v naselju Kresnice, to je bila pa posledica zadnjega neurja še v začetku, se pravi 2. avgusta, ki pa je sprožil tako eno spodjedo prav tako na lokalni cesti, ampak ob stanovanjskem objektu. Tam je šlo za tak kot, koncept zagotovitve zagatne stene z temi jeklenimi, se pravi, železniškimi traverzami, tako da ta pa je bil že saniran prav v prejšnjem tednu. Drugi plazovi? Še kaj urgentnega? Toliko ne. Je še seveda potem sanacija enega plazu na lokaciji Konjšica-Prebek, vendar ta se bo saniral v sklopu priprav za, se pravi, rekonstrukcijo in pa sanacijo ceste. Tukaj pa še čakamo na, se pravi, odobritev za strani državne tehnične pisarne. Jesen, zima, poplave, pričakovane poplave v tem letnem času, kako poteka protipoplavna sanacija na vašem območju sicer? Poteka, vendar so določene težave. Upajmo, da jih bomo to poskušali razrešiti še v tem tednu. Tako na sestanek pridejo po jutrišnjem direkcija za vode, potem koncesionar Hidrotehnik in pa seveda tudi usklajujemo sestanek za državno tehnično pisarno. Gre predvsem za še vedno ne dokončno breko odprto soglasje za izvedbo protipoplavnega zidu v naselju Sava, ampak jaz pričakujem, da so stvari zdaj tako daleč, da če bo le breko volja tudi na drugi strani, da lahko v začetku septembra pridobimo to formalno soglasje in tudi na tem področju naredimo pomemben premik v večji protipoplavni zaščiti Save. Sama sanacija ceste poteka in bo tudi v, se pravi, doglednem času do konca jeseni tudi zaključena, za seveda tudi ureditvijo novih nadomestnih mostov na lokalni cesti. Šolski prostor. Šola je pred vrati pravzaprav, prej sva bila sicer že v jeseni in zimi, ampak vendarle se vrniva še k šolskem prostoru. Verjetno je vse pripravljeno, ne, na začetek pouka. Ja, v glavnem da. Tako kot se pravi tudi v prejšnjih letih. Zagotovo letos se bodo še podali v staro podružnično šolo v Hotiču, ki pa bo se že preselila tekom šolskega leta, najverjetneje v nove prostore šole v neposredni bližini zgrajenega objekta do konca letošnjega leta. Takšen je tudi rok, tako da zdaj so še zadnja zaključna dela v objektu. V septembru pričakujemo, da bo vse nared za pridobitev potem uporabljena dovoljenja, montažo opreme in seveda tudi samo selitev. Drugače so pa tako v šolskih prostorih kot v vrtcih
ta čas izkoristili za potrebne, se pravi, investicijsko vzdrževalna dela. Med drugim smo se lotili tudi večjega vzdrževalno-investicijskega dela pri vrtcu Jurček v Jevnici. Tam je bil problem sanacije mansarde, ki je dobesedno, se pravi, se na podesta, ki se je dobesedno spodmikal obstoječemu objektu, in sanacija je zdaj še v teku. Načrtujemo, da mogoče glih ne bo čist do 1. septembra, ampak najkasneje v prvih dneh septembra pa bo tudi ta, se pravi, pomembna rešitev tudi ustrezno zaključena in, se pravi, objekt bo potem še bolj varen, kot je bil doslej. Bo to motilo šolski red, bomo rekli? Ja, mogoče en del teh običajnih šolskih poti oziroma vrtčevskih poti bo motilo, ampak v dogovoru z vodstvom vrtca smo to dorekli in tudi skupaj z izvajalcem del. Zdaj, če malo razširiva ta šolski prostor in greva v dole pogledat, kako je s tem vašim večnamenskim objektom? Ja, sej, ta večnamenski objekt je bil položen temeljni kamen za, se pravi, izgradno novega večnamenskega objekta, desetega augusta. Seveda so takoj že naslednji dan zabrneli stroj, tako da se intenzivno zdaj izvaja gradbena jama in mislim, da bo prva gradbena dela stekla še pred koncem tega meseca. Najprej seveda za izgradno prostorov gasilskega doma, potem seveda pa sledi v nadaljevanju še za izgradno večnamenske telovadnice, tako da gre za zelo pomembno pridobitev, ki jo bo dobil ta kraj v prihodnje in na nek način poleg šole še tisto, kar jim je manjkalo, se pravi telovadnico oziroma večnamenski prostor za vse dogajanje, ki je v kraju tako in tako zelo pestro. Da bojo ljudje lahko na enem mestu, ne, se družili, ko se jim kaj takega zahoče. Tako. Železniška postaja, kako je s tem projektom? Železniška postaja se pač gre v skladu za načrti. Projekt izvedbe v mesecu avgustu se je pričel tudi z deli na, se pravi, prenovi samega parkirišča ob železniške postaji, zato so tudi bila z začetkom avgusta uvedena nova začasna parkirišča ob nogometnem klubu. Tudi nove, se pravi, postajališča za postajanje avtobusnih, se pravi, avtobusnih linij. Vse to bo seveda res motilo uporabnike vse tja do meseca februarja, kot je v načrtu, da se tudi sam projekt zaključi. Jaz le upam, da bo izvajalce držal teh rokov in da bo tudi projekt Park and Ride parkirišča, vključno z izvozno cesto, narejen v tem času in potem sem prepričan, da bo tudi ta del Litije dobil eno ustrezno urejeno infrastrukturo. Ampak ko se uporabniki navadijo na nekaj, ne, potem je mnogo lažje in potem se pa ponavadi že stvari uredijo same po sebi. Zdaj, kaj je še tisto, kar zdaj v tem času jesenskem še nameravate postoriti v lokalnem prostoru? Zagotovo je še veliko stvari. Ena izmed takih večjih zadev je zagotovo obnova, se pravi, zamenjava parketa, se pravi, obnova talnih površin v športni dvorani Litija. Tukaj smo tik pred izbiro izvajalca in v jesenskem času moramo pa zdaj v teh dneh potekajo še tudi zadnja usklajevanja tudi z uporabniki, da bi bilo ta, se pravi, čas, ko bo potrebno narediti ta remont, čim bolj optimalen, čim manj moteč. To bomo še v prihodnjih dneh dorekli. Načrti so takšni, da bi to obnovo naredili zdaj v mesecu novembru. Jaz le upam, da bomo najdeli tisto
optimalno rešitev in potem seveda tudi, da uredimo tudi vse potrebno, kar se tiče prepotrebne zamenjave parketa v športni dvorani, ki je res zasedena noč in dan skoraj. Je potem verjetno kar težko, ne, tistih nekaj dni oziroma tisto obdobje si izboriti, ko bodo ta dela potekala. In tukaj bomo najbrž morali neke domestne površine urediti za ta čas. Ne. Kako dolgo pa naj bi to trajalo, kaj veste? Je približno mesec november, je v tem trenutku tisti predlog, bomo pa še to zadevo do konca uskladili za uporabniki. Ceste, še kakšni popravki pred zimo? Zagotovo ceste imamo še kar, se pravi rekonstrukcija in pa asfaltiranje ceste Litija Sava, potem je tukaj zaključen razpis cesta Vače Slivna, cesta Mačkovec, potem je tukaj še en odsek ceste v Konšici in pa še cesta Litija Veliki Vrh. Tukaj še nas čaka javno naročilo, Konšica Prevek, tako da še kar veliko aktivnosti do konca, se pravi, jeseni na celotni gospodarski javni infrastrukturi. Kako sicer potekajo komunikacija z državo? V najnem prejšnjem pogovoru ste malo potarnali, da v bistvu kar zadeva protipoplavno varnost, nekak niste najbolj na ti s temi uradniki, so se stvari kaj uredile bolj že? Zaenkrat še ne. Upajmo, da se bodo stvari premaknile, ker so dejansko pomenijo zastoj v možnosti izvedbe. Največji problem je v tem, da kljub vsemu je potrebno pridobiti pozitivno mnenje državne tehnične pisarne za izvajanje posameznih projektov, ki so, se pravi, ali predmet predplačil ali pa rednega programa izvajanja sanacij. In zagotovo dolgotrajno usklajevanje ali dolgotrajen čas pregledovanja projektnih dokumentacije, pripomb, dopolnitev in tako naprej, tukaj ni tista spodbudna zadeva v tem procesu. Tako da upam, da se bodo stvari zdaj po dopustih tudi pospešile in s tem tudi omogočile hitrejšo izvedbo projektov. Še niste naštudirali kakšnih novih pristopov, bolj ažurnih, da bi jih prisilili, pač pripravili do tega, da bi se bolj ažurno pogovarjali. Zaenkrat težko. Še kakšno pika na i k temle pogovoru? Upajmo, da bodo vremenske razmere letos le toliko prizanesljive, da nam ne bodo povzročile spet novih in novih sanacij ali plazov ali cest ali drugih infrastrukturnih na javni infrastrukturi, ker imamo že teh težav za sanacijo po lanskih neurjih in pa poplavah več kot dovolj. Sizifovo delo torej, ne? Ko popraviš do neke ravni, potem pride novo neurje in spet razdre vse. Želim, da se to ne bi zgodilo in da se vaše besede uresničijo. Hvala za pogovor. Ja, srečno. Naš tokratni župan pred mikrofonom je bil litijski župan gospod Franci Rokavec.